V Mariboru je domača ekipa pričakala velenjski Rudar, ekipi sta že igrali med tednom 3-0 za Maribor v pokalu na povratnem dvoboju in napredovanje v polfinale slovenskega pokala. Prva akcija pa za goste, sam pred vrati je bil Damjan Trifkovič in premagal Handanovića za prednost gostov 0-1. Trifkovič je premagal vratarja Maribora in Šoku v Ljudskem vrtu. Kmalu pa že odgovor za domačo ekipo, to je bil gol za 1-1, četrta minuta. Ibrahimi je bil osamljen in le še preusmeril Tavaresovo podajo v mrežo za izenačenje na 1-1. Izjemen začetek dvoboja, to je bila še ena lepa priložnost za Bolho, ki je bil sam pred vrati, ampak tokrat je zapravil res imenitno priložnost. Nova akcija Maribora, tokrat je sprožil Sintajehu Salalih iz voleja in tik ob vratnici vratarja Radana, ki je bil tokrat že premagan, ampak strel je šel mimo vrat. Še ena velika priložnost za Maribor, tokrat je bil sam pred vrati Gregor Bajde po podaji Stojanovića, ampak nekoliko nenatančen je bil pri samem zaključku. Po pol ure igre pa je Maribor že povedel po novi izjemni akciji, so vendarle prišli do prednosti domači. Kombinacija Salaliha in Stojanovića, pred vratarjem je Vršič zgrešil celo žogo, Bajde pa je žogo pospravil v mrežo za prednost 2-1. Maribor se ni ustavil, še naprej je nizal priložnosti, tokrat je meril Stojanovič, Radan je žogo izbil do kapke, ki pa ni najbolje zadel in Rudar se je tokrat rešil. 38. minuta, nova kombinacija Maribora, Vršič je zadel vratnico, Tavares pa je pospravil v mrežo odbitek in tudi on se je vpisal med strelce, Maribor je vodil že 3-1. Kapetan je zatresel mrežo, golo pa še ni bilo konec v prvem polčasu, že v naslednji minuti je še enkrat začel akcijo Vršič, ki je podal do Tavaresa in to je bilo še enkrat povišanje prednosti. 4 goli v mreži Velenjčanov v tem prvem delu, Tavares je zabil 2 v eni sami minuti. Še izjemno lepa akcija za nogometaše domačega moštva, Bajde je nanizal nekaj gostujočih branilcev, se je prebil do Radana, ta pa mu je v strelu branil, zgrešil je tudi Dare Vršič. Nova kombinacija vijoličastih v zadnji minuti prvega polčasa je zadetek dosegel tudi Željko Filipović in dosegel svoj prvi gol v letošnjem prvenstvu. Polčas Maribor Rudar neverjetnih 5-1. Tudi drugi polčas pa se je pričel izjemno slabo za nogometaše Rudarja. To je bila že akcija za 6. gol Maribora. Kapha je našel Salaliha in povišal prednost na neverjetnih 6-1. Po dobri uri igre še ena priložnost za vijoličaste. Kapha je z glavo stresel prečko po izjemnem prodoru ter podaji Agima Ibrahimija. Potem še priložnost za Tavaresa, Radan je s težavo žogo odbil nazaj v polje in še pred zadnja minuta tekme po globinski podaji Boharja je sam prišel pred vrata Jean-Philippe Mendy, ki je zatresel mrežo za 7. gol Mariborčanov. To je bil tudi končni izid tega dvoboja, v 2 tekmah je Maribor Rudarju dal 10 golov, najprej ga izločil iz pokala Slovenije, potem pa še 7 golov v mreži v državnem prvenstvu in vijoličasti so zdaj skupaj z Domžalami in Gorico na 2. mestu prvenstvene lestvice. Težko bi si želel več, kot sem danes dobil. Lahko rečem, da sem izjemno zadovoljen. Samo začetkom tekme ne, slabo smo šli v tekmo, dobili smo gol. Ampak dobro smo odreagirali in pokazali smo, da imamo potencial, samo treba ga je pokazati na igrišču. Ja, sigurno. Mi smo v bistvu dobro krenili v tekmo, povedli. Na to smo pa v prvem polčasu dobili 5 zadetkov in tekma je bila končana. Mislim, da je ta pokal pustil posledice na igralcih, pa mislim, da smo hoteli se danes nadigravati z Mariborom od prve minute.
Pač v tem trenutku nismo na nivoju Maribora in mogoče bi bilo boljše, da bi drugače postavil igro, ampak kaj je tu je, mi se obračamo naprej, ne, in naslednji tekmi, vemo pa, da še imamo veliko dela.